Ja, in zdaj smo seveda pri Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti in vabim gospo Kajo Pungarčar, vodjo sektorja za vseživljenjsko učenje, da nas pozdravi in nagovori. Izvolite. Lepo pozdravljeni v imenu ministrstva na današnjem forumu, ki bo naslovil tudi vse aktualne teme in pa izzive, s katerimi se srečujemo na področju izobraževanja in usposabljanja odraslih. Na dogodku, ki nam bo postavil ogledalo, da bomo mogoče začeli malo drugače razmišljati oziroma mogoče malo bolj inovativno razmišljati, ter pa nas združil v skupnih ciljih na področju izobraževanja odraslih. Evropsko leto spretnosti, ki se je začelo 9. maja lanskega leta, se formalno zaključuje. Naše delo in sodelovanje pa se bosta morala tudi v prihodnosti nadaljevati in mogoče celo ukrepiti, da bomo lahko tako dosegli skupne cilje. S tem ne mislim samo ciljev Evropskega stebra socialnih pravic, med katerimi je tudi, kot že prej omenjen, eden izmed ciljev, da se do leta 2030 vsaj 60% odraslih vključi v izobraževanja in usposabljanja, ampak mogoče tistega malo širšega, se pravi, da vsi skupaj pripomoremo k vzpostavljanju podpornega okolja, ki bo vsem odraslim omogočal pridobivanje znanj, spretnosti in kompetenc. Za delo pa predvsem za življenje. Vsi vemo, da se na trgu dela soočamo s pomankanjem delovne sile oziroma s pomankanjem ustrezno usposobljene delovne sile, kar je posledica cikličnih in pa strukturnih dejavnikov. Med te sodijo tudi demografske spremembe, ki se kažejo predvsem v staranju prebivalstva in posledično manjšemu številu delovne sile na trgu dela. Vrzeli med ponudbo in povpraševanjem v spretnostih, slabih delovnih pogojih na določenih področjih, mobilnosti in pa tudi migracijah. Pomankanje delovne sile s spretnostnimi in kompetencami, ki jih trg dela potrebuje, ima lahko resne ekonomske in pa tudi socialne posledice. Podatki UMAR-ja iz leta 2023 kažejo, da je pomankanje delavcev v Sloveniji prisotno v večini dejavnosti. Delež podjetij, ki poročajo o pomankanju delovne sile kot omejitvenem dejavnikom pri poslovanju, je bil v letu 2023 višji kot leta 2019. Pomankanje kadra se v zadnjem obdobju kaže predvsem v zaposlovanju tuje delovne sile, s čimer se je povečal tudi delež tujih delavcev v skupnem številu delovno aktivnih, ki je decembra lani znašal okoli 15%. Podatki na trgu dela so zaskrbljujoči in predstavljajo velik izziv, s katerim se bomo lahko uspešno soočili samo z jasno postavljenimi cilji in pa skupnimi napori, ki pa bodo morali nasloviti tudi zagotavljanje ustrezno usposobljenega kadra za trg dela. V Republiki Sloveniji se na področju izobraževanja odraslih v bistvu izvajajo različni deležniki. Eden izmed njih je tudi naše ministrstvo, ki je v okviru svoje pristojnosti je v preteklosti in pa bo tudi v prihodnosti izvajal različne programe izobraževanja in usposabljanja, zdasi na področju aktivne politike zaposlovanja. Med temi bi rada izpostavila različne programe praktičnega usposabljanja brezposelnih, kot sta usposabljanje na delovnem mestu in delovni preizkus, program neformalnega izobraževanja in usposabljanja brezposelnih in iskalcev zaposlitve, program projektno učenje mlajših odraslih, ki nudi brezposelnim mladim na robu družbe boljše priložnosti za izobraževanje in delo, kompetenčne centre za razvoj kadrov, ki so rezultat partnerstva med mikro, malimi in velikimi srednjimi podjetji in spodbujajo delodajalce, da razvoj zaposlenih uporabljajo kot strateško orodje za krepitvijo za doseganje večje konkurenčnosti in boljših poslovnih rezultatov. Program ASI, ki podpira podjetja, ki spodbujajo podaljševanje delovne aktivnosti starejših s krepitvijo kompetenc, odpravo stereotipov in opolnomočenje delodajalcev za upravljanje starajočo se delovno silo. In na koncu mogoče še en nov projekt, in sicer Kompetentno Slovenijo, ki bo omogočal izvajanje brezplačnih usposabljanj za opolnomočenje odraslih za uspešno delo, kakovostno življenje, enake možnosti, povečanje možnosti za napredovanje v karieri in ne nazadnje tudi za krepitev samozavesti in psihološkega blagostanja in pa sodelovanja v družbi.
Pomembno podporo vsem tem projektom in pa še mnogim drugim bo nudila tudi razvijajoča se platforma trga dela, ki jo bo malo kasneje predstavila tudi moja sodelavka, doktorica Tjaša Žakelj. Na koncu pa se želim v imenu ministrstva zahvaliti tudi Ministrstvu za izobraževanje, ki je skupaj z Andragoškim centrom Slovenije in ministrstvom za delo oblikoval izvajanje Evropskega leta spretnosti v Sloveniji. In pa tudi vsem zaposlenim na ACS, kjer želim še posebej izpostaviti magistrico Zvonko Pangerc-Pahernik, njeno proaktivno delovanje, ljubezen do izobraževanja odraslih in pa trud, ki ga je vložila v izvajanje Evropskega leta spretnosti. To pa je lahko naredila samo ob močni podpori in sodelovanju direktorice doktorice Nataše Potočnik in pa vseh zaposlenih na ACS. Vsem iskreno hvala. V imenu ministrstva... V imenu ministrstva pa vam želim čudovit in uspešen dan. Hvala. Tale zahvala seveda ne sme leteti samo na nas, na Andragoškem centru, pa name osebno. Tam zraven Kaje sedi še Darja Čot, ki je meni osebno vedno v uteho, spodbudo, vedno ona tiste malo manj prijetne zadeve opravi, tako da jo boste še videli tudi na ekranu z lanskega dogodka. Tako da zahvale kar letijo sem in tja in dejansko s tem dokazujemo, da se slišimo, da se poslušamo, da sodelujemo in naj iz tega nastane čim več dobrega.